Lep pozdrav vsem kmetom in kmeticam, ki nas danes spremljajo s traktorji. Verjamem, da radi opazujete ta mimohod, ki ni nekaj običajnega za to cesto pred parlamentom in tem trgom, kjer smo zbrani. In kmetje in kmetice si želimo, da to ne bi postalo običajno, da nas bodo slišali. Zato še enkrat napravimo prostor za vse tiste, ki še prihajajo. Lepo vas prosim, pridite bližje. Zavzemimo tudi ta osrednji levi del prostora. Čeprav je tam en tak spomenik, ki predvsem kmete in kmetice spominja na tiste čudne čase, ko ste recimo imeli v mimohodu tudi kombajn, ne boste verjeli, John Deere. Dovolj je. Nič ne slišim. Še enkrat. Še vedno imamo informacijo, da traktori stojijo na cesti od Škofljice proti Ljubljani. Oziroma se popolžje pomikajo, ker jih je toliko. 4-kilometrska kolona prihaja iz Štajerske. Z Gorenjske več kot 400 traktorjev in pravijo, da več traktorjev kot samih udeležencev. Vsi Gorenjci, dovolj je! Predvidevam, da je tudi Gorenjcev več kot 400, tukaj mnogi pa se bodo še pridružili. Z Vrhniške strani, traktori po Tržaški, pravijo, da so se morali ustaviti, ampak prišli bodo tukaj mimo na mimohod, mi pa bomo počasi začeli. Drage kmetice, dragi kmetje, drage državljanke in državljani, začenjamo naš protest in kot Slovenci začenjamo s himno. Drage kmetice, dragi kmetje, tisti v traktorjih in vsi tukaj pred odrom, Bog vas živi! Dobrodošli tukaj pred parlamentom! Spoštovane državljanke in državljani, ki ste se nam pridružili in vsi, ki nas spremljate na daljavo, tudi vi lepo pozdravljeni. Res je, v Ljubljano smo danes množično prišli s traktorji. Ni šlo drugače. Tu pred hramom demokracije smo zbrani, da vsem odgovornim v državi, ki bi nas že neštetokrat mogli slišati in morali slišati, jasno sporočimo, da nam je dovolj! Na miren in kulturen način želimo naša stališča in zahteve neposredno predstaviti tudi vsem vam, ki ste se nam pridružili in nas v naših prizadevanjih podpirate ali pa samo
z zanimanjem spremljate. 11:55 je, časa ni več. Prvega k mikrofonu vabim predsednika Sindikata kmetov Slovenije, z nami je gospod Anton Medved. Spoštovane kmetice, spoštovani kmetje, ponosen sem, da vas vidim v tako velikem številu. To nam daje moč, energijo, da bomo delali naprej za kmeta. Poudarjam, da je kmet na svoji zemlji kralj. Dovolj je, spoštovane kmetice, kmetje in vsi podporniki kmetijstva, pozdravljam pa tudi tiste, kateri so krivi, da smo danes tukaj. Sindikati kmetov Slovenije smo se odločili skupaj še s preostalimi nevladnimi organizacijami, ki delujejo v interesu kmetijstva, da pripravimo vseslovenski protestni shod kmetov. Tokrat smo prišli svoje nestrinjenje predstaviti vsem v najlepše mesto na svetu, naše glavno mesto Ljubljana. Ljubljana je vajena protestov, izkušen s protestov s kmeti pa nima veliko. Da se kmete odločimo za protest, potem morajo biti razmere za kmetovanje zares nevzdržne. Okoljske omejitve, davčna bremena, nerazumna zakonodaja, pisana iz strani posameznih skrajnih okoljevarstvenikov, daleč stran od kmetij in še in še. Protestov kmetov v zgodovini Slovenije ni bilo veliko, so bili pa vedno odmevni. Ko kmet protestira, država že krvavi. Pred 3 tedni smo vladi predali naše zahteve, ne pa prošnje. Ker smo kmetje prežljivi, smo čakali, vendar nam v tem času niso podali nobenih rešitev. Vladi in ministrom smo dali čas in možnost, da skupaj poiščemo rešitve, vendar nikakor ne moremo sprejeti prejetih odgovorov. Označujemo jih za nespremenljive, zavajajoče in ponižujoče. Tega ne moremo sprejeti in tudi ne bomo. Učinek bo dosežen le s konkretnimi rešitvami in nikakor s pojasnili o ustreznosti obstoječega stanja. Največja ovira so naši okoljski uradniki, ki pametujejo iz pisarn, ne pa Bruselj. Predstavniki nevladnih organizacij smo zaradi nepopolnih in zavajajočih odgovorov iz strani resornih ministrstev, zaradi neupoštevanja zahtev in zaradi novih omejitev ter zakonskih anomalij, sprejeli enotno odločitev, tako ne gre več naprej. Ker naš glas ni slišan, pripombe in komentarji neupoštevani, v javnosti pa se daje občutek strinjenja kmetijskih organizacij s številnimi omejujočimi zakonodajnimi in druge, ni druge poti, kot da to povemo jasno in na glas vsem. Sem nas danes ni pripeljala nobena politična stranka, kajti vsaka politika je imela priložnost in možnost urediti stvari, vendar jih ni. Zato smo tukaj zdaj. Danes nismo tukaj, ker hočemo več denarja. Tudi to nam nekateri očitajo. Danes smo tukaj, ker želimo ohraniti svojo pravico do kmetovanja. Zavedamo se, da imamo tudi odgovornosti.
vendar nam teh ne morejo postavljati okoljske avanture. Dovolj nam je. Ne zahtevamo denarja, ne zahtevamo odstopa, mi zahtevamo vzdržne pogoje za delo. Kmetje zahtevamo politiko, ki bo pravična. Vsaka država bi si morala zagotoviti na razpolago dovolj najkvalitetnejše hrane. Hrano, ki omogoča zdrav razvoj otrok, v odgovorne, razumne ljudi. Hrano, ki daje moč in sposobnost ljudem, da bi lahko zdravi upravljali vsakodnevna opravila. In hrano, ki bo ljudem omogočila dostojno preživetje jeseni svojega življenja. Slovenija mora zaščititi našo slovensko hrano. Tega do sedaj še ni naredila. Tako kot druge evropske države, ne le za nas kmete, tudi za potrošnike. Zakaj država ne skrbi za prehransko varnost, se vprašamo, le zakaj? Z današnjim protestom ponovno opozarjamo, da se s kmetov ne bo nihče več norčeval. Kmetje smo povezani kot že dolgo, ne? Zato bomo vztrajali do konca. S tem smo pokazali, ker vas je toliko prišlo, da smo res enotni. Kolikor nas ne bodo slišali, bomo proteste še naprej stopnjevali. Celotni vladi, s predsednikom vlade na čelu, dajemo ponovno opozorilo, naj začnejo delati še v dobrobit kmetijstva in poiščejo rešitve. Za kmeta in slovenskega potrošnika ni kmeta, ni hrane, ni države. Dovolj je! Ko kmet protestira, država že krvavi. Aplavz za gospoda Antona Medveda. In zdaj vsi zbrani še na prošnja policije. Lepo vabim vse, ki ste tam pri ulici, pri cesti, kjer vozijo traktori, če se pomaknete sem proti prireditvenemu prostoru, nekateri že namreč stopate na vozišče. Policija lepo prosi, če upoštevamo predpise in se torej pomaknete sem na trg in date tudi v prostor vsem tistim, ki še prihajajo. Za vse tiste, ki nas morda tam ne slišijo, povejte jim, jih povabite sem na trg. Predvsem pa prosimo, ne stopajte na vozišče, ker potem more policija ukrepati. Brez kmetov ni zadrug in brez zadrug tudi kmetov ne bo. Tako je opozarjal že Janez Evangelist Krek. Zdaj pa je z nami predsednik Zadružne zveze Slovenije, gospod Borut Florjančič. Spoštovane kmetice, spoštovani kmetje, spoštovani državljani, zakaj protest? Zato, ker sta slovenska kmetijska in okoljska politika pozabili, da je prvi cilj kmetijstva tudi trajnostnega hrana. Časovna stiska pri pripravi strateškega načrta ne more biti izgovor, saj se pripravlja skoraj toliko časa, kot se bo izvajal. Na številne pisne pripombe, zahteve stanovskih organizacij ni bilo odgovorjeno. Številni usklanjevalni sestanki so doživeli zaključek v obliki zapisnikov šele po potrditi strateškega načrta. Še več, obvezni režim v okviru plačila Natura 2000 sta pristojni ministrstvi v strateškem načrtu uskladili sami in dali vladno proceduro brez predhodne predstavitve nam, skrati van kmetom. Rezultat je, da imamo danes dva strateška načrta.
tistega, ki ga je sprejela slovenska vlada in enega, ki smo ga poslali v Evropo. Ta drugi ima 500 hektarov več v Naturi 2000. Kateri je pravi? Zakaj protest? Zato, ker so slovenski uradniki pozabili, da imamo v Sloveniji samo dobrih 8 arov površin ornih na prebivalca. Evropa povprečno ima 3-krat več. S čemer tudi državljanom odzemajo pravico do dolgoročne prehranske varnosti. Nedavna izkušnja je, da v času kriz se lahko meje zaprejo. In kaj bomo potem? Kdo od uradnikov bo prevzel odgovornost zaradi nesmiselno in netrajnosto postavljenih okoljskih ukrepov? V Sloveniji ne bo niti predelave hrane, niti biotsko pestrega okolja. Zakaj protest? Zato, ker je pravica kupca, da resnično ve, kakšno hrano kupuje, odkot izvira, kdo jo je pridelal. Pravica kmeta pa je, da je za svoje delo pošteno plačan. Kmetija je stroškovno najdražje delovno mesto v skrbi verige s hrano, pa vendar imamo že desetletja najnižje odkupne cene. Potrošniki pa imate na trgovskih policah drago hrano, mešanega porekla, dostikrat slabše kakovosti. Že en priklopnik uvožene hrane dvomljivega porekla in kakovosti kmetov prihodek pahne pod nivo lastnih cen. Zahtevamo jasno sledljivost porekla hrane, spremljanje masnega toka po verigi vse do kupca. Dolžnost države je, da brez odlašanja zagotovi izvajanje zakonodaje, ki bo omogočila sledljivost porekla ne samo na meso, ampak tudi na zelenjavi, mleku in ostalih pridelkih. Zakaj protest? Zato, ker je naša Slovenija edina v Evropski uniji uvedla prisilni režim Natura 2000, ki na kmetijskih zemljiščih, družinskih kmetijah onemogoča pridelavo hrane. Kakšno bo Planinsko polje, Barje, Radensko polje, Goričko? Številnim družinskim kmetijam, ki na tem območju iz roda v rod stoletja pridelujejo hrano, svoje dejavnosti skrbijo za to lepo okolje, socialno varnost podeželja, bo zaradi tega režima bojo potisnjeni na obstoj ali preko preživetja. Očitno se nihče od pripravljavcev režima v pisarnih ni vprašal, kakšne bodo dejanske posledice za vas. Analiza vplivov za vsako posamezno območje metuljčka je bila narejena. Nihče pa do danes ni naredil analize, kako bo vplivala ta uredba na vas, kmete. Ali je takšno drastično poseganje ustavno pravico do lastnine in svobode, svobodne gospodarske pobude urejene zakonito? Odgovorno in moralno ni. Zakaj protest? Zato, ker slovenski uradniki z netransparentnim, samovoljnim odločanjem, slepim prikamavanjem zahtevam iz bruseljskih pisarn, slovenskemu kmetu jemljajo delovno mesto. Njegovi družini prihodnost, slovenski naravi jemljajo skrbnika, slovenskem državljanu pa našo domačo hrano. Dovolj je! Še en aplavz za gospoda Boruta Florjančiča, predsednika Zadružne zveze Slovenije. Tiste prve, ki začutijo, da nekaj ni prav, in tiste, ki najbolj trpijo, ko vidijo, kako se nepravično, grobo in grdo pritiska na kmeta in kmečke družine, so naša dekleta, žene, matere. Z velikim spoštovanjem pred mikrofon zdaj vabim gospo Ireno Ule, predsednico Zveze kmetic Slovenije. Spoštovane kmetice, spoštovani kmetje in vsi tukaj zbrani. Naša društva kmetic in deklet na podeželju zelo dobro poznamo problematiko v kmetijstvu. Kot nevladna organizacija se pridružujemo nevladnim organizacijam na področju kmetijstva in soglašamo z zahtevami sindikata kmetov. Kmetje in kmetice nimamo veliko časa, da bi se borili za svoje pravice, zato je marsikdo danes ostal še doma,
da bi dela bila v hlevu in na njivi pravočasno postorjena. Vseeno nas je veliko in sporočamo, da nas moti, kako slovenska družba gleda na nas. Moti nas odnos vlade do nas. Nekateri menijo, da smo lenuhi, ki jih podpiramo s subvencijami. Spoštovani, kmetje ostajamo zgodaj zjutraj in ležemo pozno v noč. Pogosto ostajamo tudi po noči zaradi dežurstev. Na kmetiji za delo poprimemo že v rani mladosti in ostanemo aktivni, dokler nam zdravje dopušča. Subvencije niso namenjene nam, saj se z njimi povezane tako spremenljive, kot tudi že nerazumne omejitve, ki se nam jih postavlja. Subvencije so le skromen nadomestek za izgubljen dohodek na kmetiji in je namenjen le nižji ceni hrane za ljudi. V Sloveniji kmetje ne uporabljamo za rejo nepotrebnih zdravil, nepotrebnih sredstev za preprečevanje bolezni rastlin, pretiranih količin gnojil, zato je naša hrana neoporečna, ne glede na način kmetovanja. Skrbimo za izobraževanje, formalno in neformalno. Spoštujemo vse oblike življenja, zato s svojimi živalmi in rastlinami ravnamo odgovorno. Nikakor se ne strinjamo, da bi nas nadzorovali laiki, ki mislijo, da lahko v kratkih tečajih ali celo brez njih pridobijo dovolj znanja za inšpektorje. Pri tem pa verjetno pozabimo tudi na biovarnostne ukrepe. Slovenski kmetje priznavamo le inšpektorje kmetijske in veterinarske stroke, ki poznajo tudi rešitve problemov. Slovenski kmetje in kmetice smo varuhi podeželja. Ravnin je ostalo še bolj malo, ker na njih gradimo nedelujoče tovarne in ogromne trgovske centre, strmine pa obdelujemo hribovski kmetje. Če bomo opustili kmetovanje, se bodo površine zarasle z robido in nič vrednim grmičevjem, tam ne bo gozda in ne bo več njiv in ne travnikov. Tam ne bo več prostora niti za zaščitene rastline in živali. Dovolite nam delati in pustite nam živeti. Žal slovenski kmetje postajamo redkost v našem prostoru. Mladi v tem sistemu verjetno čezdalje manj vidijo priložnosti za sodobno in človeka vredno življenje. Kot babica, žena in mati jih popolnoma razumem. A na svojo žalost podpiram odločitve. Od države in družbe zahtevam več spoštovanja do našega poklica, da oblikujejo pogoje, ki bodo ohranjali podeželsko aktivno in pri predelavi hrane in ohrajene krajine. Podeželje ni in ne sme postati muzej na prostem, zato ponovno pozivamo, da nas slišite, da nas podprete. Ukrepati je potrebno takoj, če želimo zagotoviti hrano za vse nas, za vse državljane. Želimo pošteno delati, vendar tako ne gre več. Prisluhnite nam. Dovolj je. Dovolite nam delati in pustite nam živeti. Ukrepati je potrebno takoj. Aplavz za gospo Ireno Ule. In zdaj je čas, da nam spregovori Roman Žveglič, predsednik
največje kmečke stanovske organizacije v Sloveniji, Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Gospod Roman, mikrofon je vaš. Spoštovane kmetice, kmetje, Slovenci, Slovenke, državljani naše lepe domovine. Res je, da se pri šahu, pri tej kraljevski igri ponavadi najprej žrtvuje kmeta. Vendar pa samo kmet je tisti, ki lahko zamenja kraljico. Zato je nujno, da se pri pripravi zakonov ured vključi stroko in nas kmete. Kajti pridelava hrane, obdelanost kmetijske krajine se dotika slehernega državljana. Če vsak človek vsaj enkrat v življenju potrebuje zdravnika, odvetnika, duhovnika, pa kmeta rabi vsak dan. Zato kmetje potrebujemo potrošnika, kakor potrošnik potrebuje nas. Pridelava varne hrane je in mora biti nacionalni interes. Slovensko kmetijstvo je s svojimi majhnimi kmetijami najbolj okolju prijazno kmetijstvo v Evropski uniji. Imamo največ medvedov, pa ne tonetov, ampak onih gozdnih, volkov na površino, imamo največ ohranjenih živalskih vrst in zato smo zaslužni kmetje. Kontrolirajo nas iz zemlje, zraka in preko satelitov. Sedaj nas naj bi še na hitro priučeni ljubitelji živali. Tistim, ki govorijo, da krava, prašič, kura ne paše v slovensko kmetijstvo, pa sporočamo, da je to tako, kot da riba ne paše v vodo. Slovenski kmetje smo z umnim kmetovanjem s strokovnimi nasveti stroke obdržali pitno vodo. V naši državi je voda pitna iz vseh pip. To je vrednota, katero bomo slovenski kmetje nadaljevali. Dovolj je eksperimentov na naših gruntih, dovolj je eksperimentiranja z našim potrpljenjem. Pustite nam obdelovati našo slovensko zemljo. Imamo znanja, ne vzemite nam upanja. Bog živi slovenskega kmeta, Bog živi slovensko kmetijstvo. Ste si zapomnili, samo kmet je tisti, ki lahko zamenja kraljico. Aplavz za gospoda Romana Žvegliča. Prej me je stisnilo, ko je gospa Irena opozorila, da mladi v tem sistemu ne vidijo več priložnosti za spodobno in človeka vredno življenje in se zato ne odločajo več za kmetijstvo. Zdaj vas vabim, da pozorno prisluhnemo tem mladim, prisluhnimo naši prihodnosti. Z nami je mlada kmetica in mlada mamica Anja Magar, predsednica Zveze slovenske podeželske mladine. Thank you.
Spoštovane kmetice, spoštovani kmetje ter vsi, ki vam je mar za prihodnost naše države. Na mladih svet stoji. Tako zelo pomemben stavek. Tako pomemben stavek, ki nosi izjemno globoko sporočilo. A hkrati je to tudi največkrat izrečen stavek v prazno, ko je potrebno od besed preiti k dejanjem. Mladi kmetje, smo del rešitve za trajnosten in zelen prehod v prihodnost in imamo še ogromno potenciala za razvoj. Žal pa s prihajajočo zakonodajo, omejitvami, pritiski, temu ne bomo kos. Žalostno, ampak vse skupaj kaže na to, da bomo kmalo na točki zloma, ko se bo treba odločiti ali vztrajati ali prenehati ter iskati našo poslovno pot izven kmetijstva. Kljub dejstvu, da našega dela ne jemljemo zgolj kot poklic, temveč kot način življenja, kot poslanstvo. Vendar, če na drugi strani ni podpornega okolja, ni primernega spoštovanja, ni jasne podpore države, se resno vprašamo. Nam je tega res treba. Si res dovolimo preveč, ko glasno povemo, da zahtevamo dostojne pogoje za kmetovanje in s tem za naše življenje. Mladi menimo, da ne. Postavimo se zase in glasno povemo dovolj je. Hrana je nekaj, kar zadeva vsakega izmed nas. In mi smo tisti, ki jo pridelujemo, predelujemo, delček zase, večino pa za vse Slovence, za vse družine, za celotno družbo. In to bi radi počeli še naprej, če nam bodo odločevalci to le pustili. Kajti kdo bo slovensko kakovostno hrano v bodoče lahko zagotovil, če mladim ne bo omogočeno preživetje od kmetijstva? Ali če vprašam drugače, kdo bo odgovarjal takrat, ko bo na trgovskih policah samo še taka hrana, ki je kmetje zagotovo nočemo na svojih krožnikih? Verjemite, mladi nismo neumni, da bi postali hlapci na svoji lastni zemlji. A vendar ni še vse prepozno. Kolesje se še zelo hitro lahko zavrti. Vendar potrebujemo vašo podporo. Podporo širše javnosti za naša skupna prizadevanja. Kajti odgovornost za varno in kakovostno slovensko hrano ni zgolj naša, ni zgolj kmetova odgovornost. Je odgovornost od vseh. Podprite nas! Podprite nas in izkazite spoštovanje našemu delu. Kako? Tako, da nas podprete pri naših zahtevah, zaradi katerih smo se danes zbrali tukaj. Slovenski kmetje, zahtevamo, da nove in obstoječe okoljske omejitve, vključno z uredbo o popolni prepovedi sredstev za varstvo rastlin, ne presegajo realnih zmožnosti kmetovanja, ter da so ukrepi kmetijske politike kmetu dostopni, nezahtevni, pogoji izvajanja pa jasni in v okolju izvedljivi ter kreirani skupaj z nami. Ne pristajamo na dodatne davčne pritiske v kmetijstvu. Zahtevamo, da se sredstva namenjena kmetijskemu sektorju obdržijo za pridelavo hrane, kajti prehranska varnost mora postati in biti prioriteta države. Zahtevamo ureditev verige preskrbe s hrano z zagotovljeno sledljivostjo porekla in ne pristanemo na trgovinske sporazume, ki dopuščajo dvojna merila standardov in niso naravnana v korist potrošnika. Zahtevamo zmanjšanje populacije zveri in divjadi na nosilno kapaciteto okolja ter njihovo nadaljno učinkovito upravljanje upoštevajoč stroko. Zahtevamo zaščito najboljših kmetijskih zemljišč in obravnavo živinoreje kot osnove trajnostnega kmetovanja.
To so naše zahteve. Ma res zahtevamo preveč. Za kmete, za mlade kmete, za vse nas, za prihodnost slovenske družbe. Vabimo vse, vse prebivalce Slovenije, da nas podprete. Da podprete naša prizadevanja za dostojno življenje in vašo zdravo prihodnost. Za vse nas gre, kajti od kmetovanja nas živi bolj malo, vedno manj. Od kmetijstva živimo vsi. Dovolj je. Mladi nismo neumni, da bi postali hlapci na svoji zemlji. Aplavz za Anjo Magar. Dovolj je! Tako kot je s pomladnim dežjem napojeno stvarstvo danes na Markovo eksplodiralo v svoji življenjski moči, smo del, ste del te prebuditve tudi mi vsi in vi vsi, ki ste z nami. Ste tudi vi to začutili? Preden nadaljujemo, predlagam, da damo mesto tudi glasbi. Z nami so ljudski pevci iz Vitanja, kleni pohorski možje, ki jim kmetstvo in pesem pomenita vse. Zapeli nam bodo, kje so tisti lepi stari časi. Oder je vaš. Kje so tisti lepi stari zlati časi, ko so fantje še prepevali na vasi, kam se pesem fantom zdaj je izgubila in nazaj se nikdar več ne bo. Šola, smo hodili bosi, pa čeprav še večkrat po hladni mrzli rosi, šoli mogli pridno pisati in brati, že pa smo dobili jih po zadnji plati. Ko pa je šole tam za staro hišo našo, čredo smo odgnali, porosi še na pašo, tam pa gorli begli, jedli smo krompir, nabirali smo kosan in pa boko žir. Žetev to bilo je veselo opravilo, na veselje fantov in deklet je bilo. Po zvečer na polju lelo smo končali, tam po staro lipo, k večeri smo se zbrali. Zdaj pa traktori, motori nam brnijo, še si stvarjajo nam težko melodijo. Mi starejši pa osamljeni na vasi, kje so tisti lepi stari zlati časi. Mi starejši pa osamljeni na vasi, kje so tisti lepi stari zlati časi.
zlati časi. Drage kmetice in dragi kmetje, spoštovani vsi zbrani, nesprejemljivo je, da se z uredbami na območjih Natura 2000 uvaja režim brez vednosti kmetov lastnikov in spremninja naše njive v steljnike. Zahtevamo revidiranje, ponovno preučitev in zmanjšanje območij Natura 2000. Zahtevamo, da je prehranska varnost Slovenije prioriteta in ne sme biti podrejena okoljevarstvenim avanturam. Več o tem nam bo pojasnil Tomaž Modic, kmet iz Matene. Spoštovani kmetje in kmetice, Slovenci in Slovenke, spoštovani izvoljeni predstavniki vseh nas. Kmetje smo edini poklic, ki se uporablja kot psovka. Kmetje smo prvi in edini, ki naše okolje ohranjamo živo, raznovrstno in hkrati rodovitno. Del tega okolja so obdelane kmetijske površine, s katerimi živimo. Vsi tukaj zbrani se zavedamo, da je hrana zlato, ki raste na zemlji in je za življenje tako pomembna, kot so zrak, voda in sonce. Spoštovani Slovenci, ali se zavedate, da imamo v naši prelepi Sloveniji manj kot 800 kvadratnih metrov obdelovalne površine na prebivalca? To je toliko kot hiša z vrtom. Sprašujem vas, ali na takšni površini lahko pridelate toliko hrane, kot jo pojeste? Se zavedate, da so izvoljene vlade zadnjih 30 let dopustile in podpisale popolno uničenje 70 tisoč hektarjev najboljših kmetijskih površin? V veliki meri za naš in naš luksus. Trgovski centri, ceste in druge urbane površine, ki so za naravo in za pridelavo hrane zavedno izgubljene. Spoštovani, tako imenovani varuhi narave, delavci na ministrstvih za kmetijstvo, okolje, prostor, znanost in drugje. Sprašujem vas, ali je slovenska rodovitna zemlja res vredna le toliko, kolikor Republika Slovenija in Evropska unija namenita za različne eksperimente, ki se že ali pa se nameravajo izvajati na obdelovalnih kmetijskih površinah, ki so namenjene proizvodnji hrane za vse Slovence. Spoštovani odločevalci, ali se zavedate, da v dani situaciji na minimalnih obdelovalnih površinah kmetom predpisujete neživljenjske režime upravljanja in nadzora in nam, našim družinam, onemogočate upravljanje našega poklica in pridobivanje minimalnega dohodka kljub temu, da delamo in plačujemo davke in prispevke tako kot vsi ostali Slovenci? Ob vsem tem Evropska unija od Slovenije ne zahteva, da se kmetijske obdelovalne površine odzamejo kmetom. Evropska unija ne zahteva, da se mora kmetijski površinam vključenih v evropske projekte spremeniti namembnost in določiti nov upravljalec. EU ne predpisuje, da se morajo kmetijske površine zmanjševati zaradi ohranjanja živalskih in rastlinskih vrst. Evropska unija želi le, da začnemo spoštovati naravo in jo ohranjamo kot skupni cilj v dobro naših potomcev. In na način, ki ne zmanjšuje socialnega in ekonomskega položaja kmetov in delavcev v kmetijstvu. EU predlaga smernice za ohranjanje naravnega okolja in zato namenja izdatna sredstva. Spoštovani odločevalci, prenehajte z igrami brez meja.
Ne izgovarjajte se na Bruselj in prenehajte s predpisovanjem in uzakonjanjem vaših iluzij in lastnih blodenj in želja, kajti od tega se ne da živeti. Kmetje smo Slovenci, ki imamo zemljo v lasti in jo obdelujemo ter s tem preživljamo in se s tem preživljamo. Smo strokovnjaki na svojem področju, izobraženi kot vsi ostali Slovenci in s primarnimi izkušnjami, ki jih pridobivamo v dnevnem stiku z naravo. Naše znanje in praktične izkušnje v veliki meri zavračajo vaše iluzije, ki jih želite spremeniti v zakone in druge akte. Vprašajte se samo, kako je nam kmetom uspelo ohraniti kmetijsko krajino in naravo v celoti tako, da je Slovenija zemlja, na kateri pridelujemo hrano, neonesnažena in vode iz vsake pipe pitna. Slovenija je prav zaradi nas lahko v samem vrhu Evrope po biodiverziteti in obsegu Nature 2000. Zavedajte se, da kmetijstvo od proizvodnje, kot proizvodna panoga v Sloveniji ni in ne more biti kriva za vse kratkoročne in dolgoročne spremembe, ki se dogajajo v naravi po svetu. Slovenski kmetje lahko rečemo, uspelo nam je ohraniti naravo, uspelo nam je zaradi spoštovanja narave same skozi stoletja z več generacijami kmečkih družin, ki so živele in se preživljale z delom in življenjem v sožitju z naravo. Spoštovani kmetje, sedaj je čas, da se zberemo in skupaj odločno rečemo, da nam je dovolj umikanja iz lastnih kmetij, izgubljanja socialne in ekonomske varnosti v dobro filozofiji in negiranje samooskrbe naroda. Dost je! Prenehajte z igricami, ne izgovarjajte se na Bruselj. Aplavz za Tomaža Modica. Dovolj je! Naslednja zahteva. Zahtevamo revidiranje, ponovno proučitev in zmanjšanje območij občutljivega trajnega travinja in prestavitev navedenih območij tja, kjer ne omejujejo kmetijske pridelave, da bo Slovenija primerljiva ostalim državam. Zakaj temu tako, nam bo pojasnil Florjan Peternel, kmet iz okolice Ilirske Bistrice. Spoštovani, kmetujem na območju, ker njiv je premalo, ker se borimo s to ubogo zemljo, da predelamo hrano, ki nas živi, ki preživlja naše družine. Precej je površin, ki so nekdaj bile njive, na njivah smo pridelovali hrano na tradicionalni način. Danes pa so žal te njive zatravljene. Mi teh površin ne bomo smeli preorati in jih uporabiti kot njivo. Tako zahtevajo in nas omejujejo uradniki. V letu 2023 se je površina OTT-ja povečala po nekaterih podatkih za celo 17 tisoč hektarjev. S približno 19 tisoč hektarjev se je območje skoraj podvojilo na 33 tisoč hektarjev zemljišč, kamor ne bomo smeli kmetje delati po svoji volji. Večina povečanja na območju primorske notranjske regije v regiji, ki kronično primakuje njiv, to je absurd, pa ne le tam, tudi drugod.
Zaradi prepovedanja oranja in prepovedanja ureditev novih trajnih nasadov smo v brezizhodnem položaju kmetije. To zmanjšuje možnosti razvoja številnih kmetij. To nam onemogoča kmetijsko prakso, ki temelji na kolobarju. To vodi k zmanjšanju samooskrbe s hrano. To omejuje razpolaganje lastninske pravice na kmetijskih zemljiščih brez pravice do neodškodnine. To zmanjšuje ekonomsko pridelave. Mi smo pripravljeni obdelovati to zemljo na tradicionalni in ekološki način. Kot so to počeli naši predniki. In ta prostor ni namenjen za okoljske igrice. Zato nas ne omejujte tam, kjer ni treba. Dovolj imamo, da nas omejujejo divjad in zveri. Od odškodovancev zahtevamo, da se ponovno določi območje OTT-ja, da se upošteva naravne danosti, potrebe kmetijstva in da imamo vsi skupaj pred očmi samo eno. Hrana neposredna za človeka pride iz zemlje, ki jo obrne pluh. Dosti imamo tega. Hvala. Hrana za človeka zraste iz zemlje, ki jo obrne plug, pravi Florjan Peternel. Aplauz zanj. In zdaj, drage kmetice in dragi kmetje, drage državljanke in dragi državljani, imam eno prošnjo. Z nami sta dva mlada kmeta. Janko Lekše, mladi prevzemnik in hkrati evropski prvak v igranju diatonične harmonike iz Škocjana in mladi kmet Mitja Penca iz Šentjerneja, prav tako na diatonični harmoniki. V Dolini tihi bosta zaigrala in nas vabita, da vsi skupaj zapojemo. Thank you.
Aplavz za mlada harmonikaša, ki sta ponosna kmeta. Ena od zahtev, ki ste jih že slišali na začetku, je tudi stop novim davkom. Dodatni davčni pritiski na kmeta omejujejo razvoj kmetij in bodo zelo prizadeli kmečke družine. Zakaj je temu tako, nas bo spomnil Marko Kreft, kmetovalec iz Kutince v Prlekiji, ki kmetuje na mešani kmetiji. Lep pozdrav tudi z moje strani, pa lepo nas je videti v tolikšnem številu in da smo tudi enkrat pokazali, da vemo biti enotni in stopiti skupaj. Davčna bremena postajajo težja, kot je delo kmeta. Davki kot sami ne bodo nahranili nikogar. Bodo pa povzročili, da bo slovenska hrana za potrošnika še dražja. Tega ne smemo dovoliti. Kmetje nikakor nismo proti temu, da bi plačevali davke, ker se zavedamo, da so davki potrebni za delujoč sistem. Lahko pa rečem, da je dodatna obdavčitev plačil tam, kjer kmetujemo v najtežjih pogojih za kmetovanje, izredno podlo dejanje. Takšen način je ze strani države enostavno pobiranje sredstev za polnjenje državnega proračuna na plečih nas kmetov. Premnogokrat z prenizkimi prihodki tam kmetujemo in ohranjamo lepo urejeno krajino, kamor vsi radi zahajajo. In vedno bolj vse to zveni, kot da smo dolžni, da to počnemo. Dovolj je. Ne le zaradi nas, temveč za voljo naših otrok in zaradi naše preljube Slovenije. Vlada je veliko govorila, kako pomembni so mladi, ampak zgleda, da so pozabili, da smo mladi tudi na podeželju. Veliko je bilo govora, kako je treba mladim pomagati pri iskanju služb, jim zgraditi stanovanja, zmanjšati obdavčitve in ob prvih zaposlitvah in še in še. Na mlade na podeželju pa so pozabili. Kajti, tudi mi si želimo svoj dom in imeti manjše obdavčitve ob naših začetkih. Ampak ne, nas boste obdavčili. To postavlja mlade v položaj, kjer je pomislek ali prevzeti kmetijo še kako na mestu. Vkolikor bi vlada vložila toliko energije v iskanje rešitev, kot jo vlaga v to, da nam razlagajo, kako se nič ne da, verjemite, takrat bi hitro našli rešitve vsi skupaj. Očitno se pa ne zavedajo, da je prehranska varnost odvisna od kmetijstva. Dovolj je davčnih bremen, dovolj je neenakopravne obravnave, dovolj je nespoštovanja, dovolj je vseh zahtev in omejitev. Če še mi dovolite zaključiti v mojem lastnem narečju, zadosta je. Dovolj je davčnih bremen, dovolj je neenakopravne obravnave, dovolj je nespoštovanja, pravi Marko Kreft. Aplavz! Se spomnite, kako je kot strela z jasnega takoj po novem letu udarila novica o spremembah bonitetnih točk. Čisto na tiho so jih spremenili. In kar je najhuje, uradniki pravijo, da je vse ok, da ni nič narobe. O, še kako narobe je. To nam bo iz prve roke pojasnil Domen Benčina, mladi gospodar na mešani živinorejski poljedelski kmetiji iz Prešnice pri Kozini. Z močnim karakterjem, kot je potreben za obdelavo težke in kamnite primorske zemlje. Domen, pridi. Draga evropska in slovenska politična kisla smetana. Na uradni strani Evropske unije navajate temeljne vrednote zveze, svoboda, demokracija in enakost. Spoštovanje človekovega dostojanstva, človekovih pravic in pravne države. Kje je svoboda, če nas kmete iz leta v leto bolj omejujete z restriktivno zakonodajo in neomejeno birokracijo? Kje je demokracija, če so vse naše besede gladko prislišane in se z nami obnašate kot svinja z mehom? Kje je enakost?
Če vi z letali brez slabe vesti se vozite na okoljevarstvene kongrese, koncerte in dopuste, nas kmete, ki svoje življenje v dobro vseh ljudi puščamo v hlevih, na njivah in sadovnjakih, da imate kaj jesti, pa obtožujete za glavne krivce podnebnih sprememb. Dolgo smo tiho prenašali pritiske vaše propagande. Kakšni mučitelji živali smo, uničevalci podnebja in zastrupljevalci narave, ter kako smo mi krivi za dvig cen hrane. Vse smo prenesli, celo gore vaše birokracije, ki je sama sebi namen. Sedaj pa potrpljenje popušča. Nova bonitetna ocena je le še eden od absurdov, ki jih izvajate nad nami kmeti. Bele lise na naših kraških pašnikih, ki so vidne iz satelitov, nič vredni aplikacij so potnik, dragi kravatarji. Ni vam ljubi kokain, ampak le kamen, trd in neizprosen. Zato je dvig bonitetne ocene teh zemljišč za tudi več kot 500% in posledično zvišanje katastrskega dohodka, prispevka za vzdrževanje gozdnih cest in napovedan davek na nepremičnine, žebele v krsto še tem nekaj kmetijam, ki z muko obdelujemo špranje med kamni, kot pravimo pri nas. Sploh mladim kmetom, ki si komaj utiramo pot v samostojno življenje. Sprašujem se, kako brezsrčen človek mora biti in kaj mora imeti v glavi, da je sposoben sprejeti takšno novelo. Nočem niti pomisliti, koliko ostarelih kmetov z mizerno pokojnino bo padlo v še večjo stisko, koliko mladih kmečkih družin svojim otrokom ne bo moglo privoščiti počitnic, šole v naravi, morda celo šolske malice. Mladi si želimo delati in bomo delali, vendar ne bomo vaši sužnji. Mi nismo odvisni od države, država je odvisna od nas. Proti nam ste začeli vojno. Z ljubeznijo do svoje zemlje in v dobro vseh državljanov Republike Slovenije se bomo borili. In ne, ne bomo se borili s kroglami. Kmetje imamo v rokah najbolj kruto in tiho orožje tega sveta, za aktivacijo katerega ne rabimo niti evra. Vse, kar moramo storiti, je, da ne naredimo nič. To je lakota. Še enkrat pozivam, da ne mudoma vrnete boniteto zemljišč v obstoječe vrednosti. Zadost je! Tako pravi Domen Benčina, Primorc, stičišča Istre, Krasa in Brkinov. Mladi si želimo delati, vendar ne bomo vaši sužnji. Mi nismo odvisni od države, država je odvisna od nas. In zahtevamo, da se mora takoj ukiniti napovedana 50% obdavčitev OMD plačil. Posledice tega nerazumnega koraka nam bo pojasnil Gregor Kolar, mladi prevzemnik iz Žetalu o srčju Haloz. Prihaja z živinorejske kmetije z mlečno proizvodnjo. Ali veste, kaj po novem pomeni kravica OMD? Obdavča na moje delo na omejenih dejavnikih. Tega ne dovolimo in zahtevamo, da se ne mudoma ukine obdavčitev v območju OMD, torej območji z težjimi pogoji za kmetijsko pridelavo. Kdo od mladih pa bo še imel voljo do kmetovanja? To vodi v opuščanje kmetijstva na teh območji, zaraščanje kmetijskih zemljišč, izgubo biotske raznovrstnosti in kmetijske krajine. S tem bomo zaprli tudi prostor za rekreacijo in preživljanje prostega časa. Najbolj bo obdavčenje OMD plačil bremenilo srednje in manjše kmetije. Dodatna obdavčitev pa bo vplivala tudi na socialni položaj kmetov. Zato zahtevamo, da so plačila OMD izdeta iz obdavčitve. OMD plačila pomenijo zgolj delno pokrivanje stroškov, ki jih prenaša kmetovanje na teh zahtevnih območjih. Kmetovanje na OMD območjih ohranja krajino in trajno travinje ter poseljenost. Problematika obdavčitve se nanaša na več kot 80% kmetij.
Obdavčanje OMD izplačil bo bremenilo srednje in manjše kmetije, ki imajo premajhen donos in morajo za ohranitev kmetij vlagati svojo plačo. 50-odstotna vključitev OMD izplačil bo bistveno vplivala na socialni položaj kmetov. Višja davčna osnova pomeni nižji otroški dodatek, izgubo pravice do štipendije, višje plačilo vrtca, izgubo socialne pomoči, dostop do študentske domove in več kot socialnih in več kot 20 socialnih pravic. Zato ponavljam še enkrat, kaj pomeni kratica OMD? Obdavčeno moje delo na omejenih dejavnikih. Bomo kmetje to dopustili? Dosti je tega! Gregor pravi, obdavčitev OMD plačil je kriminal. Dovolj je! Mlada kmetica Damjana Žampa je zdaj z nami. Prihaja z govedorejske kmetije iz Levancev v Spodnjem Podravju. Že na začetku nam je zapela himno. Zdaj pa vas vabim, da pozorno prisluhnemo. Kmet je kralj, pravi naslov naslednje pesmi. Na klavirju jo spremlja Gabriela Grabušnik. Kmečko srce zvabilo me je med gore, med svoje ljudi. Rad bi ostal, če vam je le prav, pri vas nekaj dni. V mestu živim, pa se korenin, nikoli ne bom sramoval. Našo zemljo in pridno roko bom vedno spoštoval, ker kmet je kralj, on še čast pozna, kmet še ve, kaj je pošteno čisto srce. Kmet je kralj, komu zemlja da v svoj dan, sam svoje gospodar. Kaj pa naredi, ko suša pesti, pa žvini ni dat kaj za jest. On se bori, s to zemljo trpi, le kmeti je zvest. Zveste ljudi, pa cesar mori, nam zdavki vse hoče požret. Ko bo le spoznal, takoj mu bo žal, od rok teh on živi. Kmet je kralj, kadar gre orat, zemlja se pred njimi spoštovanja odpre. Aplauz za Damjano. Sej veste, kaj pravijo, da krave, da naše krave rigajo in da bodo zastrupile planet. Zahtevamo obravnavo živinoreje kot osnove trajnostnega kmetovanja. Ozadje te naše zahteve bo pojasnil Primož Pevec, kmet iz Slatine pri Ponikvi.
Spoštovani, ustvarjeno je bilo, vse je bilo ustvarjeno z namenom in stvarjenje je pravi čudež. A ta čudež, kot kaže, izgublja pomen. Pomen izgublja zaradi vseh mogočih interesov in avantur, idej in poizkusov. Celo življenje se mora kmet prilagajati. Živali in ljudje si že nekaj časa delimo skupni življenjski prostor pod soncem. Generacije so s pomočjo izkustev gradile zaupanje do njih in stkale močno vez. Povečevanje števila prebivalstva je privedlo do sprememb v tej panogi. Prehranske navade so se spremenile, zagotovitev prehranske varnosti je bil temelj razvoja. Stroka je pripravljala rešitve, odziv rejcev je počasi sledil. Oskrba prebivalstva s hrano je rastla, nezadovoljstvo pa tudi. Ko si sit, potem razmišljaš drugače. A na žalost gre mnogim razmišljanje povsem napačno smer. Kot na primer, živinoreja, marte je treba, pa zakaj tako smrdi in mnoge druge. Pozabljamo pa, da tudi naš organizem proizvede izločke in niso brez vonja, pa zanje tudi nekdo poskrbi. Kje pa končajo naši izločki pomešani z ostalo nesnago? Živalski izločki končajo na travnikih in poljih, kjer se enakomerno porazdelijo, rastline pa posrkajo hranila, da lahko rastejo in cvetijo. Živinoreja naj bi bila kriva skoraj za vse težave pri izpustih toplogrednih plinov in onesnaženja. In ko se ta pol resnica ponavlja vsaj 20 let, postane izkrivljena resnica. In vsaj toliko časa je potrebno, da se vsaj delno popravi v smeri pravičnega pojmovanja. Živinoreja naj bi bila kriva tudi za krčenje amazonskega pragozda. A res? Ne, ni res. Živinoreja uporablja stranski produkt pri predelavi soje, ki bi sicer bil odpadek. Marsikdo pa uživa tisto pravo sojo in s povečanjem povpraševanja se manjša pragozd. Spoštovani potrošniki, za vsak kilogram mesa, za vsak liter mleka, za vsako solato, nekdo namesto vas in za vas spusti delček ogličnega odtisa v zrak. Zato naslednjič, predno bi kmeta obsojali, imejte to v mislih. Živinoreja je in bo del rešitve za prihodnost. Vkolikor želimo še naprej živeti v raju pod Triglavom. Stoletja smo s pomočjo živali ustvarjali naravo, jo ohranjeno pripeljali do te točke, ki nam jo marsikdo zavida. A posebni, višji in nerazumljivi interesi nam jemljajo moči in energijo za premagovanje vsakodnevnih opravil. Spoštovani zbrani, ne bomo obupali, ne bomo omagali in tudi prodali se ne bomo. Dost je tega! Dosti je tega, pravi Primož in aplavz za Primoža, ampak kmetje zahtevamo naprej. Zahtevamo zmanjšanje populacij zveri in divjadi na nosilno kapaciteto okolja ter nadaljne učinkovito upravljanje z zvermi in divjadjo in to takoj. Zakaj je to nujno, bo povedal magister Stanislav Bergant, gorski ekološki kmet, ki kmetuje nad Kokro, na nadmorski višini nad 1000 metrov nad morjem. Pozdravljeni ptice, pozdravljeni kmetje. Smo pred poletno pašo, pred spustitvijo živine na pašo in skrajni čas je, da damo opozorilo politiki, da tako ne gre več naprej, da ta ignoranca do problema širjenja medveda in volka v Sloveniji preneha.
Naši predniki so skozi stoletja trdega dela in odrekanja ustvarjali podobo današnje kulture slovenske kmetijske krajine, katero želimo kmetje s svojim aktivnim kmetovanjem varovati in predati naslednjim generacijam. Zveri so za kmetovanje v robnih, hribovskih in gorskih območjih grožnja, da se kmetovanje opusti in ta slovenska naravna in kulturna dediščina spremeni v podobo divjine izpred nekaj stoletij, tako kot so gozdovi po drugi svetovni vojni prerasli desetine kočevskih vasi. Kmetovanje je na teh območjih že samo po sebi velik izziv. Pokol domačih živali je tako materialni, še bolj pa motivacijski in psihološki udarec za kmeta, veliko jih obupa in preneha. Noben kmet ne bo redil domačih živali za hrano volkovom. Za slovensko podeželje je značilna razpršena poseljenost. Zveri ne moremo izolirati v starinih gozdovih, zato je stik in konflikt z domačimi živalmi in človekom neizbežen. Sobivanje zvermi je utopija, kar je zgodovinsko dejstvo in kar tudi life projekti in priporočila za varovanje niso mogli spremeniti. Pozivamo računsko sodišče, da razišče lukno, v katero so izginili milijoni davkoplačevalskega denarja in povzročili državljanom na mesto napredka, bolečino in gorje. Politika fanatičnega varovanja zveri je v diametralnem nasprotju z evropsko kmetijsko politiko ekstenzivnih oblik kmetovanja in dobrobiti živali. Vse te oblike kmetovanja so povezane s pašo, zveri pa silijo pašne živali nazaj v hleve. Zahtevamo, da država takoj spremeni škodljivo politiko zaščite in širjenja zveri, saj obstoječe stanje alarmantno krši državljanom Slovenije ustavno pravico do kmetovanja, do svobode gibanja, do varnosti in do gospodarskega napredka. Zgodovinsko izpričano območje prisotnosti zveri je jugovzhodna Slovenija, ki predstavlja štrcel dinarskih populacij zveri. Upravljanje tega dela populacije na teritoriju Slovenije je nujno potrebno vzpostaviti skupaj s Hrvaško in ostalimi balkanskimi državami kot eno povezano populacijo. Populacije zveri so v preteklih desetletjih narasle za mnogokratnike tedanje številčnosti in niso ogroženi. Zahtevamo, da se to območje opredeli kot osrednjo naravno območje razširjenosti, populacije zveri pa zmanjšajo na raven referenčnega leta sprejetja uredbe o habitatnih tipih iz leta 2003. Ustava Republike Slovenije pravi, da je lastnik odgovoren za škodo, ki jo njegova lastnina povzroči na tuji lastnini. Lastnik je kot dober gospodar dolžan poskrbeti, da njegova lastnina ne dela škode na tuji lastnini. Lastnik divjadi in zveri je država. Zahtevamo, da država kot lastnik izvaja na svoje stroške vse preventivne zaščitne ukrepe in skladno z obligacijskim zakonikom poleg materiale oškodovancem povrne tudi vso nematerialno škodo. Minister za naravne vire in prostor je s pozivom k ohranitvi strogega varstva volka izdal nacionalni interes državljanov Slovenije. Zahtevamo, da vlada Republike Slovenije in evropski poslanci odigrajo aktivno vlogo v inštitucijah Evropske skupnosti, da se medveda in volka iz priloge 4 habitatne direktive prenese v prilogo 5, da bo njihovo upravljanje mogoče urejati po lovski zakonodaji. Volk in medved sta močnejša od človeka, če ta ne oborožen. S politiko strogega varovanja izgubljata strah pred človekom in po poročilih iz sosednjih držav človek vedno bolj postaja tudi njun plen. Ne bomo dovolili, da nas bo moral spremljati oborožen lovec, ko bomo obdelovali svojo kmetijo, nabirali gobe, hodili v planine ali spremljali otroke v šolo.
Lastniki in njihovi otroci po pokolih zveri najdejo svoje ljubljene še žive živali, ki vlečejo svoja čreva za seboj in umirajo v strahotnih mukah. Kje so tukaj vsi tisti glasni kavč zaščitniki živali, ki bi hodili po hlevih, ni pa jim mar za trpljenje teh živali? Zagovornike zveri sprašujemo, kakšne so vaše vrednote, kakšna so vaša moralna načela, kakšna je vaša osebnost, da gradite svojo politično in strokovno eksistenco na račun trpljenja ljudi in živali. Kljub vsem grozotam in strahu, ki jih medved in volk povzročata domačim živalim in ljudem, pa zveri ne smemo sovražiti, saj se le hitro učijo in sledijo le svojemu nagonu. Zelo odločno pa obsojamo vas, politike, ki z davkoplačevanskim denarjem zalivate ozke interesne skupine brez odgovornosti, ignorirate temeljne človekove pravice staroselcev in tako svojim neodgovornim ravnanjem povzročate umiranje podeželja ter spreminjate naravo karizmatičnega sivega volka v naravo vaškega potepuškega psa, naravo mogočnega kočevskega medveda pa spreminjate v naravo podgane, ki brska po naših smetnjakih. Dost imamo tega. Aplauz za Stanislava Berganta, dovolj je. In zdaj bi vam z veseljem sporočil, da je z nami papež. Marjan Papež iz Logatca, malo kmet, malo novinar, malo organizator dogodkov, kot je današnji, in tudi občasni pesnik, seveda pa dejaven čebelar. Danes je tukaj v vseh vlogah, Marjan, izvoli. Kmetice in kmetje, ljudje dobre volje, dober dan. Za vse, ki poznate moj posluh, ne bojte se. Ne bom pel niti slakovega čebelarja, niti čebelarske himne. Bom pa povedal to, kar pred desetletji ni bilo samoumevno, da je čebelarstvo del kmetijstva in to pomeni, da smo čebelari in kmetje naravni zavezniki in da je sodelovanje med nami dobro. Vse so bili zadnji pomori čebel zaradi rabe sredstev za varstvo rastlin leta 2011. To je pred več kot 10 leti. Zdaj prihaja kmet. Pravijo, da je čebelarstvo poezija kmetijstva. Verjetno je to nekje v kotičku svojih možganov imel v mislih tudi prvi ameriški predsednik George Washington, ki je pred več kot 200 leti zapisal. Narod, noben narod ne more napredovati, če ne razume, da je prav toliko dostojanstva v obdelovanju polja, kot ga je v pisanju pesmi. Dovolj je, dost imam, ne morem več stati pri miru in se upirati temu nemiru. Srdu, ki ustrajno vame se plazi, ko po slovenskem kmetu se gazi. V naši deželi so krivi preroki, težke fascikle prenašajo v roki. Pravijo, da bo za vse poskrbljeno, če bo vse zeleno in nič pokošeno. A kaj, ko jih mikajo le srebrniki, rajo pa kmečko imajo na piki. Sej od projektov lepo se živi, kmet pa trpin, naj drobtine dobi. Nove zahteve iz dneva v dan, škrici brezbrižno valijo na plan. Bolj omejuje se kmetovo delo, bolj se tešči ga v medvedovo žrelo. Kriv naj vsega bi bruseljski brat, trdi naš birokrat, ki nad nami vrši vse hujši davež in je bolj papeški, kot je papež.
to stanje zdaj krati mirno nam spanje? Mar nas pripravljajo na žrtvovanje? Bi za svoj mir nas v Bruslju prodali, da bodo škrici le mirno zaspali? Zato smo se danes tukaj vsi zbrali, da bomo stali in tudi obstali. Vsak naj stori, kar v njegovi je moči, vsak naj se zase preudarno odloči. Naposled želimo vsi isto stvar, saj naše zemlje vsem nam je mar, da bi jo tudi zanamci orali, ponosno in trdno na njej bi stali. In ne, ta upor se ne tiče le kmetov, tudi zdravnic, policistov, poetov, vse gre za zdravje, svobodo, za našo hrano, ne pa tisto z rokami sužnjev na brano. Podprimo pokončno zdaj naše kmete, stari, mladi, strici in tete. Piše se usoda, da, tudi vaša. Ali obdelana zemlja bo naša? Gre za dolžnost, za pravico, načela. Naj obrodi nam naša dežela. Za domovino vrste strnimo in za Slovenijo skupaj stopimo. Bog vas živi! Papež pravi, da mu je dovolj. Ampak, če se spomnite 24. marca, ko je bilo postavljenih 15 zahtev, je nastala tišina. Potem so ustanovili dve skupini. In potem je prišel predlog zakona o zaščiti živali, ki je kaplja čez rob. Vložitev tega zakona, ki mu skupaj s stroko ostro nasprotujemo, je močno ponižala slovenskega kmeta. Zakaj, nam bo pojasnil Franc Jagodič, govedorejec iz Jakoba pri Šentjurju, mož in oče treh otrok, ki jih na vsakem koraku uči spoštljivosti do živali. Dovolj je, dovolj neumnih zakonov, ki nam vsem otežujejo življenje, vsem tako kmetom kot vsem državljanom. Dovolj zakonov, ki so pisani za posameznike, za izjeme, za interesne skupine, zakonov, ki delijo, ki razdvajajo, zakonov, ki jih pišajo nevladne organizacije, ki ne delujejo v dobro kmetov, kaj šele v dobro vseh nas, nevladne organizacije, ki na tak način urejajo svoje financiranje. Vendar je nov zakon, zakon predlog o zaščiti živali prav tak, pisan prav na tak način in pisan za izjeme ter interesne skupine. Naj povdarim, da kmetje najostreje obsojamo kakršnokoli mučenje ali nepravilno ravnanje z živalmi. In kot družba moramo narediti vse, da preprečimo takšna nepravilna dejanja. In ja, za živali mora biti ustrezno poskrbljeno. In strinjamo se, da je to področje zaščite živali potrebno umno in strokovno urediti. Rejci najbolje poznamo svoje živali. Poznamo obnašanje posamezne živali in se zavedamo, da je dobro z dobrim vlaša, tudi pri živalih. Zakaj je temu tako? Ker nam je to v zibelko položeno in je naše življenje prepleteno z življenjem naših živali. Način, na katerega zakonodajalec želi rešiti problematiko, za nas zatorej ni sprejemljiv. Ne moremo dovoliti, da nek zakon vodi v popolno degradacijo oziroma razgradnjo stroke in njenih institucij, tako na področju veterine kot živinoreje. Ne smemo dovoliti, da člani društev, ki delujejo na področju zaščite živali, 40-urnim tečajom postanejo pooblaščenci, svetovalci za zaščito živali, katerih pristojnost bi bila višja celo od pristojnosti vseh inšpekcijskih služb. Kolikor so pristojni organi kadrovsko in finančno podhranjeni, naj se predvidena sredstva in trud vseh upletenih raje nameni za izboljšanje delovanja teh obstoječih institucij.
Zakon je vložen parlamentarno proceduro in zgolj na ustne obljube posameznikov, da bo zakon doživel široko in javno strokovno obravnavo, ne pristajamo. Zato zahtevamo umik zakona. Ne moremo dovoliti, da bo nekdo brez izkušenj in 40-urnim tečajom odločal o ustreznosti reje. Nekdo, ki ne pozna naših živali. Nekdo, ki mogoče celo živi v prepričanju, da je potrebno rejo živali ukiniti, da je živinoreja pogubna za civilizacijo. Kako bi takšne odločitve ne bi bile subjektivne? Le čevlje sodi naj kopitar. Dost je! Aplavz za Franca in z nami so ljudski pevci z Vitanja. Še enkrat nam bodo zapeli ti kleni pohorski možje, ki nas vabijo, da se jim pridružimo. Pravijo, da prav lepo je res na deželi in ne bodo dovolili, da bi bilo drugače. Ravlošno je res na deželi, deželi, deželi. Ravlošno je res na deželi, kjer Krista na samem stoji. Okrog so pa travki Aplavz za pevce z Vitanja in nič vas ne slišim, dovolj je! Traktori stojijo, nič se ne premaknejo, kaj je zdaj to? Dovolj je! Dovolj je, pravi tudi Petra Marko, mlada kmetica z družinske kmetije iz okolice Maribora, kjer se ukvarjajo s pridelavo sadja in pridelavo vrtnin, vse svoje pridelke pa prodajo na mariborskih tržnicah. Pojasnila bo, zakaj kmetje zahtevamo, da je prehranska varnost Slovenije prioriteta in ne sme biti podrejena okoljevarstvenim avanturam. Zahtevamo ureditev verige vrednosti preskrbe s hrano in pravične cene za kmete pridelovalce. Petra, izvoli.
Dragi Slovenci, živimo v času, ko je hrana samoumevna dobrina. Nikoli samoumevna pa ni bila hrana pridelana v Sloveniji. Kmetje se moramo na slovenskih tleh pošteno boriti za kvalitetno pridelavo. Območja z omejenimi dejavniki, majhnost kmetij in strogi ukrepi poslabšajo konkurenčni položaj na trgu in bremenijo delovno silo na kmetijah. Morda se ne zavedamo, koliko kakovostne hrane pridelamo na tako malem kosu, pa še vedno premalo za potrebe potrošnika. Lokalno, sveže, domače, kakovostno. To je slovenska hrana. Si mar naši državljani ne zaslužijo, da bi jedli hrano pridelano na naši zemlji? Kmetje tedensko prinašamo sveže sadje in zelenjavo na lokalne tržnice, ki je bilo skrbno pridelano na naši zemlji, za katero nam je mar in jo obdelujemo se spoštovanjem. Kljub številnim omejitvam in vedno težjim pogojem v kmetijstvu, se mladi še vedno odločamo za prevzem in vodenje družinskih kmetij, ker je samoumevno in pričakovano, da bo nekdo od otrok nadaljeval z obdelovanjem polj, sadovnjakov, vinogradov in ostalih zemljišč. Mladi smo zagnani, trmasti, z novimi idejami in z željo po kmetovanju. Za delo na kmetiji se odločamo tudi punce, ženske, ki smo pomemben lik v kmečki družini. Kmetovanje je način življenja, ki zajema celo družino. Krovna usmeritev strateškega načrta je trajnostna pridelava hrane na celostnem območju države in povečanje samooskrbe. Zavedamo se, da nismo samooskrbi s hrano. Zato se sprašujemo, zakaj mora imeti Slovenija strožje ukrepe kot sosednje države članice. Kako z ukrepi podpirate generacijske pomladitve, če pa v Sloveniji bistveno manj mladih prevzemnikov kmetij kot v Evropski uniji? Očitno ste naši birokrati samo za pisanje zakonov in daleč od realnega problema. Čeprav smo v Sloveniji velikokrat deležni negativne prispodobe k besedi kmet, mladi kmetovalci pa s ponosom povemo, jaz sem kmet, jaz sem kmetica. Spoštovani odločevalci, sedaj je odločitev v vaših rokah, da kmalo ne bom rekla, bila sem kmetica. Mladi kmeti smo zagnani, motivirani, vendar zaradi vse strožjih in nesmiselnih ukrepov naša ljubezen do slovenske zemlje počasi usiha. Ne bomo pristali na vsako vašo idejo in predpise, ki si jih zamišljate. Mladi smo izobraženi in znamo uporabljati zdravo kmečko pamet, zato vam ne bomo dovolili podcenjevanja iz našega dela. Čujte, mladim je dovolj. Petra pravi, našo ljubezen do slovenske zemlje dušijo. Ne bomo pristali na vsako vašo idejo in predpise, ki si jih izmišljate. Dovolj je! Kmetje zahtevamo tudi popolno zavrnitev uredbe o trajnostni rabi fitofarmacevtskih sredstev na ravni celotne države. Zakaj je to črn oblak, ki nam grozi z uničujočo nevihto, ki lahko popolnoma ukine slovensko oskrbo s sadjem in zelenjavo, nam bo predstavil Boris Orešek, kmet in sadjar iz Sevnice. Kot črn nevihtni oblak se je na nas kmete zgrnil predlog uredbe o trajnostni rabi pesticidov, ki zapoveduje 50% zmanjšanje sredstev za varstvo rastlin. Popolna prepoved rabe sredstev za varstvo rastlin na področjih Nature 2000, vseh treh conah vodovarstvenih območij, tudi sredstev, ki se uporabljajo v ekološkem kmetijstvu. Skupaj z drugimi varovanimi območji je to več kot pol Slovenije. Po najbolj črnem scenariju to pomeni do polovice manj pridelane hrane in krme za živali. Ne pozabimo, da smo na tej naši zemlji sposobni zagotoviti dovolj hrane za vse prebivalstvo šele za uvedbo kemije v kmetijstvu. Sredstvi za varstvo rastlin in z rabo mineralnih gnojil, najprej s čilskim solitrom, Tomaževo žlindro, predvsem pa sintezo dušika v dušikova gnojila. Slovenska voda iz podtalnice je pitna iz vseh pip.
Zaznava ostankov sredstev za varstvo rastlin v vseh vodah pada. Problem so tri gramoznice za sipane smetmi, kar pa ni krivda kmetijstva. Kmetijstvo je v zadnjih desetletjih pomembno znižalo porabo teh sredstev, kar se pozna na podtalnici. Mi smo svoj del te naloge opravili. Pomemben onesnaževalec vode pa je na Ljubljanskem in Sorškem polju paracetamol in nedovoljeni opijati. Presita Evropa pozablja na lekcije iz preteklosti. Rž, okužena z rženim rožičkom, je v srednjem veku povzročala v Evropi pri ljudeh hude bolezni in posledično na 10 tisoč mrtvih. Pozabljamo na trstno uš, filoksero, ki je uničila evropsko vinogradništvo in povzročila socialno katastrofo, ki je povzročila množično izseljevanje v Ameriko tudi iz naših krajev. Pozabljamo na krompirjevo plesem, fitoftoro, na prehodu v 20. stoletje, ki je povzročila propad letin krompirja in na Irskem več kot milijon smrti zaradi lakote. Pozabljamo na ameriškega kaparja po drugi svetovni vojni, ki je povzročil propadanje sadnih dreves, če niso bile zaščitene z rumesanom. Pozabljamo na koloradskega hrošča, kjer niso pomagale brigade pobiralcev hroščev, problem je rešil DDT Pantakan. Tudi zadnja grožnja v vinogradništvu, zlata trsna rumenica bo težko režljiva, ker ni na razpolago učinkovitega sredstva za zatiranja njenega prenašalca, žuželke ameriškega škržatka. Mediji so nas zelo skopo in onostransko obveščali o predlanskih nemerih zaradi prepovedi rabe sredstev za varstvo rastlin in mineralnih gnojil na Šrilanki. Posledica te prepovedi je bilo hudo pomankanje hrane, ki so mu sledili socialni nemeri. Zagnani zahodni okoljevarstveni svetovalci, ki so zakuhali to prepoved, pa so po teh tragičnih nemerih in številnih mrtvih dobesedno poniknili. Zanašati se na uvoženo hrano je veliko sprenevedanje. Hrana, ki prihaja od daleč in je pridelana na okoljsko sporen način in v delovnih in socialnih razmerah novodobnega suženstva, naj bo nadomestek za našo zdravo lokalno hrano, ker je tako od daleč, lahko pogledamo stran in nam ni potreba zavedanje, v kakšnih razmerah je bila pridelana. Ljubljančani, zavedajte se, da se do sedaj skrbno obdelanemu barju, zaradi katerega so naši predniki pred 250 leti na roke izkopali Gruberjev prekop in kasneje tudi vso mrežo kanalov na barju in s tem preprečili hude poplave v Ljubljani ter s tem pridobili zemljo za pridelovanje hrane in krme za živali, obeta, da bo postalo gojišče alergenih invazivnih rastlin. Z onemogočanjem vzdrževanja kanalov na barju pa se bo stanje tako poslabšalo, da bo Ljubljana zopet postala mesto z nezdravo klimo, kot je bila pred stoletji v črno-žolti monarhiji. Raj za komarje, tudi za novega prišleka tigrastega komarja, katerega piki lahko povzročajo hude zdravstvene probleme. Bo potem potreben nov pantakan? Zato tudi Ljubljančani, dosti je! Da slišim, dovolj je! In pri koncu smo. Veliko dobrih misli smo slišali, ki bodo, tako verjamem, še dolgo odmevale. Upam, da ste jim prisluhnili in da so jim prisluhnili tudi tisti, ki so jim v prvi vrsti namenjene. Zdaj pa je z nami Jernej Redek, kmet in tajnik Sindikata kmetov Slovenije. Jernej, kaj te je najbolj nagovorilo? Spoštovani kmetje in vsi ostali, ki ste prišli nas danes podpreti, hvala vam.
še vas bomo rabili. In kot je rekel predsednik na začetku, tudi tistim, zaradi katerih smo danes tu, hvala. Drugače se bomo pogovarjali od danes naprej. Upamo pa, da se danes zadnjič zberamo tukaj in bojo besede gladko tekle za zeleno mizo, kjer se bojo stvari za kmete uredile na bolje. Kajti naslednjič, če bo potrebno, nas bo prihromelo še več in ne bomo šli hmalo domov, dokler se stvari ne uredijo. Vendar se tega ne zaveselimo. Kmetje moramo skrbeti za svoje kmetije, za svoje živali, za prehransko varnost države. Kmetje moramo zagotoviti hrano za državljane. Kmetje želimo biti slišani, imeti svoj prostor pod soncem in živeti, se razvijati na svojih družinskih kmetijah, pridelovati kakovostno hrano za slovenski narod. Upamo, da je dost, pa naj bo zadnjič, dost je. Spoštovane kmetice, spoštovani kmetje, hvala vam. Danes je poseben dan, morda bo tudi zapisan v zgodovino. Ponosen sem, da ste prišli v tako velikem številu. Hvala, da vztrajate, da smo enotni, da se ne pustimo nerazumnim zahtevam in omejitvam. Hvala. Predno spet sedemo za pogajalsko mizo, zahtevamo. Takojšen umik uredbe o programu upravljanja območij Nature 2000. In takojšen umik zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o zaščiti živali v delo, ki se nanaša na spremembo nadzora rejnih živali in daje tečajnikom iz nevladnih organizacij pooblastila veterinarskih inšpektorjev in kontrolorjev. Po umiku zakona o uredbe in uredbe zahtevamo, da v roku 14 dni pošljete smiselne predloge rešitev za ostale zahteve. Vkolikor to ne bo izpolnjeno, se ne bomo pogajali naprej, temveč bomo še stopnjevali protestne aktivnosti. Dovolj je, hvala vam za podporo in želim, da se varno vrnete domov, ko vas pa bomo potrebovali, upajmo, da ne, pa vas še pozivamo, da nas podprete. Hvala! Dovolj je. Dovolj je, je rekel Anton Medved in tam pravi en zelo dober transparent nekaj o medvedih. Poslikajte se. Za konec nas bosta z glasbo razveselila Janko Lekše in Mitja Penca. Slovenija je domovina naša. Bosta zaigrala in vabita, da se jima pridružimo. Vse dobro, prijetno popoldne, srečno pot domov in hvala za udeležbo. Ostanimo povezani in složni. Dovolj je! Dovolj je! Dovolj je!
Hvala.